Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti območna izpostava Ptuj je pripravila festival Kimavčevi večeri. Pri organizaciji so pomagala folklorna društva z področja Spodnjega Podravja, Ptuja in okolice, medtem ko so se svojimi nastopi predstavila naša društva in tudi nekatera društva iz tujine. Letos smo na folklorne Kimavčeve večere povabili tuje folklorne skupine. Prva prihaja iz Sremske Mitrovice, imenuje se folklorni ansambl Branko Radičević iz Srbije. Druga gostujoča skupina se imenuje Vrtreze, so iz Celovca, iz Avstrije. Potem smo nameravali gostiti še italijansko folklorno skupino iz Sicilije, ampak so nam žal par dni pred prihodom odpovedali, zato smo precej spremenili program ne samo na finalnem večeru, ampak tudi na drugih lokacijah in smo povabili v sodelovanju makedonsko kulturno društvo Ilinden in njihovo folklorno skupino, ki tudi danes nastopala na povorki. Sicer so pa še v okoliških krajih nastopale naše prijateljske folklorne skupine, s katerimi sodelujemo že dolgo časa, tako da smo probali narediti čim bolj pester program. Osrednji gosti festivala so bili člani folklornega ansambla Branka Radičevića iz Sremske Mitrovice. Povabili smo jih k sodelovanju, zato ker vemo, da so zelo dobra skupina, zato ker so gostili našo skupino in zato ker so v primerjavi z Italijani. Da malo pokritiziram, tudi zelo zanesljivi in imajo odlične splete, odlične koreografije, tudi zelo lepe noše in so se res potrudili. Vsak večer so nastopali in smo zelo zadovoljni z njimi. Ansambl v svojem programu ohranja in predstavlja plese, pesmi in šege iz celotne Srbije. Ono što je specifično za našu grupu je da negujemo taj izvorni folklor, da tako kažem, dakle tradicija, ne ništa novo komponovano, nego sve ono što je staro, počeo od pesama i igara, tako gledamo da nam i kostimi budu, čak imamo dosta originalnih kostima koji su stari preko 100 godina, a naravno i nešto od rekonstrukcije, tako da se držimo onog što je staro, što je tradicija. Skupina je že pred 4 leti nastupila na festivalu i rada sodeluje s našimi organizatori tudi pri drugih projektih. Ovaj festival je dobro organizovan, obzirom da mi imamo saradnju sa ansamblom iz Ptuja i mi smo u Sremskoj Mitrovici organizatori jednog velikog folklornog festivala na kom su gostovali ansambli iz Ptuja, iz Markovaca, tako da je to prijateljstvo traje već 5-6 godina unazad. Inače ovdje smo lepo primljeni i stvarno je dobra organizacija i mislim da je ovo jedan festival koji zavređuje pažnje još više nego što je sada kada je u pitanju publika. Leto su Kimavčevi večeri potekali 5. leto zapored. Kar se kvalitete tiče, mislim da kar rastemo. Imamo zelo dobre folklorne skupine, po kakovosti tudi priznane. Kar se sodelovanja tiče z soorganizatorji, kot sem rekla, kulturnimi in folklornimi društvi, tudi v bistvu vsako leto je več društev, ki bi želelo gostiti en večer. Kar se obiskanosti tiče, pa smo žal na isti točki kot prvo leto. Mogoče v kakšnih okoliških krajih je obiskanost boljša, ampak tako generalno gledano, ljudje se mi zdi, da še niso nekako dojeli oziroma niso sprejeli tega festivala oziroma si ga niso zabeležili v glavo, da je to eden od ptujskih festivalov tega poletja. Festival je svojim pestrim programom obiskal številne okoliške kraje in vasi, medtem ko je bila na Ptuju organizirana povorka folklornih skupin po mestu in videli smo tudi veliko zaključno prireditev v kongresno kulturnem središču Dominikanskega samostana na Ptuju. Štiriindvajsetletni dolgalec v New Yorku živi svoje sanje. A za te sanje je treba ob talentu trdo delati. To mu sicer ni tuje, saj se discipline in garanja privadil že na treningi smučanja. Glasba ga spremlja od 6. leta, počasi in ustrajno pa se je njegova pot pričela samo še strmo vzpenjati. Potem, ko sem pa prišel v stik, pa sem takoj vedel, da to nekako me je v bistvu začaralo na nek način. Prvi album, ki sem ga slišal, je bil dokaj avantgarden, dokaj modern in sicer ESP, Miles Davisa iz 1965. In ta album je v bistvu že, kar se tiče samega džaza in tradicije, dosti napreden. Ampak mene je tako prevzel, da sem potem jaz prišel nazaj, v bistvu ta njegov album sem preposlušal dosti krat, prav pa sem se omikal nazaj v tradicijo. Jaz sem iz te poti spoznal tradicijo.
recimo 40-ih, 50-ih let. Zanimivo je, da je z džezom prišel v stik šele pri svojih 15-ih letih. Trdo delo me je pripeljalo do tega, da sem pol šel delati sprejemne po gimnaziji na priznani verzo Prins Klaus konzervatorij v Groningenu na Nizozemskem. In tam potem po enem mesecu spoznal izjemnega basista Reggie Workmana, ki je pa predstavnik šole The New School for Jazz Contemporary Music v New Yorku. Tada recimo, če bi že tak rekel New York, ne bi bil nikoli žena moja izbira. Ne zaradi tega, ker ne bi želel se tja iti, ampak ker je pač prevelik korak, ki bi si ga lahko nekdo zaželel. Ne? Sploh tako mlad, ko se če bi tako mlad. To recimo bi prišlo po moje pri zdaj, ne? Če bi se odločil sam. Kako zelo ga je džez začaral in kako zauzeto dela ter ustvarja, dokazuje skladateljska nagrada največjega združenja komponistov ter izdajateljev v Ameriki, ki jo je prejel komaj 20-leten in kot edini tujec. Sicer pa izjemen tolkalec, komponist, asistent kar dvema profesorjema, glasbo res nosi v srcu, kar poslušalec tudi začuti. Na mestnem stadionu na Ptuju se je na štartni črti 24. ptujskega malega maratona, ki je bil razdeljen na teka na 8 in 21 km, pojavilo 133 tekačev in 47 tekačic. Ti so prišli iz Hrvaške in Slovenije ter so v svojem tempu upravili s progama. Moram reči, da je maraton kar dobro uspel, kljub temu, da letos je bilo nekoliko manj tekmovalcev, mogoče tudi zaradi nove trase, ampak ker smo se dogovorili, da bomo tudi mi v sklopu Ptujskega športnega vikenda, smo predstavili to vse skupaj na stadion in moram reči, da ljudje, ko so prihajali v cilj, ko sem spraševal, so rekli, da so zelo zadovoljni z novo traso. Na krajši 8-kilometrski razdalji je pri ženskah zmagala Loreta Kmet, pri moških pa je bil absolutni zmagovalec Matej Šturm. Jaz sem stekel zadovoljen, konkurenca tudi bila dobra, tako da pač nekaj pripravljalni tek kot trening. Glavni mali ptujski maraton na 21 km je suvereno dobil Franc Podrenk. Zmaga je enkratna, počutim se enkratno. Čeprav ne pričakovano, ampak vse je zelo, zelo vesel sem. Še z večjo prednostjo kot pri moških je pri ženskah slavila znana slovenska atletinja Helena Javornik. Zadnje čase tečem vse za sprostitev, kajti časov nimam cajta, da bi trenirala, tako da vsaki tek, ki ga teče, mi je sprostitev. Moram držati, mislim, da tukaj že pred 20 leti zmagala na pol maratona, tako da karijera je dolga. In zdaj, ko ne tekmujem več, ko v bistvu samo tečem, mi je vsaka tekma, oziroma na vsake tekme, ki se odeleži, mi je ful sprostitev. Včasih je bilo to malo bolj psihično neka obremenitev, zdaj pa sprostim dušo in grem in uživam. Letošnji 24. ptujski mali maraton je prinesel veliko novosti in glavna je bila ta, da so organizatori pripravili novi, ne preveč zahtevni ravninski progi. Ti sta bili speljani skozi središče mesta in večina je potekala ob umetnem jezeru reke Drave. Meni je bilo v redu. Sicer sem prvič, tako da ne morem komentirati, kako je bilo to na prejšnjih tekih. Drugač pa taka trasa, lepa, ob Dravi, ambient je v redu. Je pa, glede na to, da je bilo malo manj tekmovalcev, sam tečeš. Ne? To mogoče rečemo, da se popravi v naslednjih letih. Prav, organizacija mi je v redu, no, se pravi, samo dve napaki so bile vmes med prvih 8 km. Radarji so mečke malo zaštrikali, po domač povedano. Tako da sem se malo lovil, ampak ostalo je bilo pa super. No. Proga se mi je bolj dopadla letošnja, bila je ravninska, kar mi je odgovarjalo, tako da sem zadovoljen s proga. Proga je bila boljša kot lane, saj je bolj razgibana, kar mi je tudi bolj goja. Tači pa tekal sem večino z Matejem Štarnem, kateri je bil potem prvi. Narekoval sem tempo, saj sem se bolj priti za njim v cilj, pač, ker je veliko močnejši od mene. Večina udeležencev je uživala v tekih in druženju na tradicionalnem tujskem športnem dogodku, ki je imel tudi poseben del, saj so v pretekih nastopili otroci, ki so na stadionu tekli na 400, 600 in 800 metrov dolgih progah. V
Prvega pol leta je bilo daleč stran od rožnatega, prosilcev vse več, finančnih virov in zalog pomoči pa ne ravno v izobilju. Na vsaki delitvi beležijo med 700 in 800 posameznikov potrebnih pomoči. Težave, s katerimi se srečujemo, so predvsem finančne narave, ker se zelo težko zagotovi za vsako delitev približno 15 tisoč evrov finančnih sredstev, glede na to, da vse občine ne prispevajo in bomo žal verjetno v drugem polletju morali začeti restriktivno pristopati pri delitvah, ker občani iz občin, ki ne sofinancirajo, so do zdaj po naših analizah med večjimi uporabniki in na žalost večje solidarnosti ne bomo zmogli in če v občinah ne bodo našli sredstev za sofinanciranje naših programov, ne bomo mogli v takšni obliki več pomoči zagotavljati. Da smo nekako preživeli, je tudi razlog v tem, da nismo oskrbovali občinskih in krajevnih organizacij. Vse, kar so imeli na razpolago, so razdelili na sedežu Rdečega križa, medtem ko na terenu z njihovo pomočjo niso mogli pomagati. Jesenski meseci naj bi prinesli sicer pomoč iz Evropske unije, ki bo neprimerno manjša, kot je bila v preteklih letih, tako da se kaj dosti verjetno tudi s tistim ne bomo mogli pomagati in bo še večje breme, največje breme pravzaprav še vedno ostajalo na plečih območnega združenja donatorjev in financiranja iz občin. Tudi v mestni organizaciji Rdečega križa Ptuj se srečujejo z vse več stiskami posameznikov. Smo leta 2006 začeli z 5 paketi in junija na zadnji delitvi smo jih porabili 120 in bi bilo dobro, če bi jih bili, imeli 160. Zdaj trenutno je v akciji sodrva, to se pravi kurjava za zimo, ker to so stari ljudje, več ali manj, ko si ne morejo več sami pomagati, ko si tudi drv ne morejo več sami pridobivati, penzijo imajo pa 380 evrov. V teh mesecih so ljudje še v posebej veliki stiski, tako zaradi šolo obveznih otrok, pred vrati pa je tudi pričetek kurilne sezone. In ker so na območnem združenju Rdečega križa Ptuj počrpali vse zaloge ter razrečili število delitev prehranskih paketov, se bojijo, kaj bodo prinesli prihodnji meseci. Zavod za šport Ptuj, Športna zveza Mestne občine Ptuj in Znanstveno raziskovalno središče Bistra Ptuj so v Grand hotelu Primos pripravili športno obarvano okroglo mizo. Glavne teme so bile športna infrastruktura na Ptuju, nadgradnja športnih programov in športni turizem. V prvi točki je bilo govora o športni infrastrukturi, ki se je v zadnjih letih na Ptuju bistveno izboljšala, a še vedno obstaja veliko želja po njeni nadgradnji in novih športnih objektih. Jaz zagotovo sem kot predstavnik upravljalcev večine športnih objektov tukaj na Ptuju, seveda z ponudbo lahko precej zadovoljen. Seveda pa, kot smo tudi danes tukaj slišali, ne, problemi seveda obstajajo, tako glede količine, glede torej tudi zasedenosti določenih objektov, torej kot bi lahko potegnili črto, popraševanje še vedno žal večje od ponudbe. Kljub temu seveda upam, da bomo z nekakšno novo, z novimi pogledi, z novo tudi strategijo glede športne infrastrukture nekako uspeli zajeti čim več teh želja in pa seveda, da bomo v prihodnje klubom nekako tudi še bolj zadostili. V proračunu mestne občine tu je bilo za letni program športa za leto 2015 namenjenih nekaj manj kot 889 tisoč evrov in od tega so jih klubi in društva za svoje delovanje prejeli okrog 178 tisoč. To je vsekakor premalo za njihovo osnovno delovanje in na okrogli mizi je beseda tekla o določeni nadgradnji športnih programov. Nekako tako si mislim, šport mladih, ne, in kakovostni šport bi moral biti v domeni lokalne skupnosti, vrhunski šport, članske ekipe bi morali biti v domeni države in sponzorjev, tako da nekako mislim, da dajmo vložiti v našo mladino, ker
kakorkoli že je ta fraza že izlizana, na mladih svet stoji. In če ne bomo vzgajali mladih v športnem duhu, potem ne bomo imeli zdravih starostnikov. In ves je, da vsaki se ukvarja športom, dosega boljše rezultate, bodi si v šoli in kasneje tudi v podjetjih. Posebna tema je bila športni turizem, ki se skozi različne poglede v zadnjih letih krepi in razvija tudi na Ptuju. Dejstvo je, da v vseh teh lanskih letih, odkar smo pridobili Grand Hotel Primos in neke določene zadeve, moramo povedati, da se na Ptuju začelo resnično dogajati, kar se tiče tudi športnega turizma. Ogromno plavalcev prihaja vsako leto na priprave, ogromno nogometašov, odbojkašov, želimo si še tudi kakšne druge športnike. Ogromno prihaja po drugi strani tudi normalno tudi rekreativcev, ki prihajajo na kolesarjenje, na pohodništvo. Stvari, ki so povezane z temi glavnimi prireditvami tukaj na Ptuju, z polimaratonom, z razno raznimi teki, to so še ena dodatna zgodba, zaradi česa ljudje na Ptuj prihajajo. In vse to ustvarja tudi neke nočitve. Vsi ti ljudje zapravijo na Ptuju kak evro in normalno, iz vseh teh nočitev se tudi izteka kakšen evro v turistično blagajno. Osnovni namen okrogle mize v športu je bil, da se tudi športna sfera aktivno vključi v pripravo nove strategije športa na Ptuju, ki jo bodo na to lahko vključili v dokument Vizija in strategija mestne občine Ptuj od leta 2015 do leta 2025. Tako kot sta bila že prvi in drugi, je bil tudi tokratni dobrodelni tek za Ptuj 2015 seveda dobrodelne narave. Zbiramo sredstva za tiste, ki so te sredstva najbolj potrebni. Tokrat smo povabili k sodelovanju Center za socialno delo, tako da vsa sredstva bomo jim predali in oni bojo predali družini, ki pač ta sredstva najbolj potrebuje. Drugače trase pa imamo različne, tako da je za vsakoga nekaj. Nekateri bodo lahko samo hodili po stadionu, potem je trasa do Rance in nazaj, trasa do Jeza in nazaj in tisti najboljši bodo šli okoli Ptujskega morja. Organizatorji teka sledijo reku združiti prijetno s koristnim. Tako so se zbrali vsi tisti, ki se tudi sicer radi rekreirajo, ob tem pa so se malce družili in storili še nekaj dobrega za sočloveka v stiski. Problem je dan danes, da se ljudje več ne znamo družiti, ne znamo se dobiti. Ne. Zato hočemo s tem spodbuditi malo ljudi, da se dobimo, da se rekreiramo, podružimo in seveda pa nekaj dobrega naredimo. To pomeni, da zberemo neka sredstva donatorska. Zato tudi cilj, da čim več ljudi, da se čim več zbere. Ne. S tem lahko čim več družinam pomagamo in to je naš namen. In tega, to želimo nadaljevati in seveda bo to tradicionalno še ostalo naslednja leta. Ne. In to tudi seveda vse povabljam vsako leto na ta tek, ker je osnova dobrodelna nota in pa rekreacija. Ne? Odziv tekačev tokrat sicer ni bil tak, kot so upali, saj je lepo vreme postreglo številnimi trgatvami. Vendar pa bo transakcijski račun za donacije odprt vse do konca meseca septembra. Tako lahko znesku, ki so ga donirali tekači ob prijavi na tek in znesku 500 evrov, ki ga je donirala mestna občina Ptuj, tudi vi dodate svoj prispevek in pomagate pomoči potrebnim. V sklopu dogodkov Evropskega tedna mobilnosti, ki na Ptuju poteka pod geslom Potuj trajnostno, so organizatorji pripravili tudi posvet na temo javnega mestnega potniškega prometa v mestni občini Ptuj, na katerem so prišli do kar nekaj zaključkov. Če bomo mesto načrtovali za avtomobile in za promet, ne, potem bomo v mesto imeli avtomobile. Če pa bomo mesto načrtovali za ljudi, ne, potem bomo mesto imeli ljudi. In to je pomembno, ne? Mi moramo na Ptuju sprejeti najprej celostno prometno strategijo, v okviru katere bomo seveda to, tudi to obravnavali, kaj si na Ptuju želimo. Je pa seveda dejstvo in to opažajo tudi zunanji opazovalci, namreč na obisku sem imel dr. Janeza Koželja, arhitekta sodobne Ljubljane, ki ga je ob sprehodu po mesto začudil najbolj to, da v mestu ni kolesarjev. In to seveda bomo morali spremeniti. S posvetom so želeli proučiti, kakšne so prednosti javnega mestnega potniškega prometa, pa tudi, kaj so morebitne slabosti. Predvsem nevarnosti, ki so že v preteklosti pravzaprav nekako botrovale temu, da se poskus uvedbe seveda nekako ni izkazal kot upravičen. Zdaj, dejstvo je, da seveda tudi Evropski teden mobilnosti nas na to opozarja, seveda so med tem se, bi rekel, prometno-politične razmišljanje pa tudi dojemanje v družbi seveda spremenile in je postal seveda javni potniški promet dejansko
ne samo alternativa, ampak marsikje dejansko tista prva izbira. Zraven k temu seveda pridejo še neki drugi, bi rekel, ekonomski razlogi. Vemo, da je ta ekonomska kriza povzročila, da si marsikdo več ne mora privoščiti osebnega avtomobila v gospodinstvu in seveda, če imaš mesto, družbo, odvisno od osebnega avtomobila, potem pa se pojavljajo skupine, ki tega avtomobila nimajo, seveda so nekako postavljene na rob te družbe, izključene in seveda namen javnega prevoza je ravno to, da pravzaprav zagotovi minimalni prag mobilnosti vsem tem skupinam, bi rekel, prebivalcev, ne glede na ekonomski status ali pa položaj v družbi. Občanke in občani so v anketah izrazili, da si želijo in potrebujejo javni mestni potniški promet, zato so pred pristojnimi veliki izzivi. To je velik izziv, mi smo to začeli z 1. junijem, ko smo začeli graditi parkirišče Park and Ride, ki bo v sklopu tega Evropskega tedna mobilnosti tudi odprto. Do konca leta pa moramo spostaviti tudi ta javni potniški promet, ki bo tekal čez to parkirišče. To je velik izziv, v tem trenutku smo naročili tudi študijo izvedljivosti izvajanja tega javnega potniškega prometa in z 1. januarjem pričakujemo, da bomo uvedli te linije javnega potniškega prometa. Vemo, da če obstaja, pa če je kvaliteten, bo verjetno našel tudi uporabnike, vendar seveda se ostavi pogosto ali pa najpogosteje pri financiranju. Ne? To je tisti ključni izziv dan danes, kako zagotoviti ustrezno kakovostni javni prevoz, seveda ob sprejemljivi ceni. In tukaj seveda so neki modeli navskrižnega financiranja, iskanja tretjih virov in ne nazadnje tudi recimo bodoče usmeritve ne, evropske politike, prihodna finančna perspektiva, svoj izziv, da na tem področju pravzaprav skuša mestna občina Ptuj pridobiti več sredstev. S 1. januarjem bo javni mestni potniški promet stekel, bo pa do takrat treba postoriti še precej, predvsem urediti varna postajališča in pločnike. S tem bodo izboljšali dostopnost vseh občanov do raznih ustanov in trgovskih centrov, hkrati pa prispevali k uveljavljanju koncepta trajnostne mobilnosti. Ker imamo prostega časa vedno manj, je izjemno pomembno, kako ga preživimo. Prav to skušajo sejmom prostega časa poudariti. Tradicionalna prireditev ponuja široko paleto različnih aktivnosti, društev, javnih organizacij v našem mestu in verjamem, da je možno v tej široki paleti najti nekaj tudi za sebe. In namenjeno je ta, predvsem je ta prireditev namenjena staršem, njihovim otrokom in tudi mladim, da ne uporabljajo svojega prostega časa kar tako, ampak da ga usmislijo in ga kreativno ter ustvarjalno preživijo. Tudi letos je bil odziv strani najrazličnejših organizacij zelo dober. Se je to priložnost, da predstavijo svoje dejavnosti, da jih spoznajo tisti, ki zanje morda še niso vedeli. Letos sta se še zadnji hip prijavili še dve organizacije, tako da skupaj jih je 21 danes tukaj. Pred kratkim sem dobil eno povratno informacijo od ene organizacije, ki sicer letos ni mogla zraven zaradi drugih obveznosti, ampak povedali so, da jim je ta prireditev pomagala naprej, v bistvu, da so pridobili nove člane in da se bodo pridružili ponovno naslednje leto. Vsi željni informacije so imeli priložnost spoznati kar 21 organizacij, društev, zavodov in tako številne možnosti za preživljanje prostega časa. Društvo Ars Vita izvaja program in sicer dnevni center za otroke in mladostnike, se pravi namenjen osnovnošolcem in srednješolcem za aktivno preživljanje prostega časa, v glavnem pa nudimo učno pomoč. Mi prirejamo v glavnem redne tedenske tečaje, plesa swinga, prirejamo tudi redne mesečne plese v hotelu Mitra Ptuj, ko je vreme lepše, recimo zdaj poleti prirejamo tudi plesni večer v kavarni Bodi na Ptuju. Udeležujemo se tudi raznih plesnih delavnic, mojstrovalnic, recimo pri sosednjem društvu The Swing Brats, Mariboru. Tudi recimo v Graz gremo kdaj na delavnice, tako da se vedno nekaj dogaja. Pri nas se predvsem ukvarjamo z predelavo tekstila, se pravi, da otroke v zgodnjem obdobju nekje že navajamo, da se majčke ne zavržejo takoj, ne? Da se dajo predelati, da se da kaj ven narediti in da na tak način tudi predstavljajo neko pomoč našem okolju, da se da tudi kaj predelati. Ne?
Organizatorji so tako na mestni tržnici ponudili predstavitev zelo široke ponudbe dejavnosti vseh tistih, ki nam lahko pomagajo kakovostno zapolniti naš prosti čas. Slednji nam lahko pomeni druženje, učenje novih veščin ali spretnosti, lahko je kakšna nova priložnost na naši poti. Skratka, pomembno je, kako izkoristimo tiste minute, ko lahko počnemo, kar si želimo.